Zdaj pa pozdravljam organizatorja današnje četvorke, Tomaža Ambroža iz plesne šole Urška. Dobar dan, gospod Ambrož, me slišite? Se slišimo, gospod Ambrož? Očitno se ne slišimo, gospod Ambrož pleše. Predlagam, da gremo naprej in se bomo potem vrnili k četvorki. Zdaj pa še enkrat k maturantski paradi na gospodarsko razstavišče. Tomaž Ambroz iz plešne šole Urška, se zdaj slišimo? Se slišimo, slišimo. Torej, Slovenci očitno nimamo sreče, starejši so sprti zaradi partizanov in domobrancev, pa zaradi Janše in Jankoviče. Mlade pa vsako leto znova vlečete v spore zaradi četvorke. Ali nam je tega res treba? Ne vem, mi ne vlečemo nobenih sporov, mi plešemo vedno enako in verjetno enako veliko in vedno večji smo. Plešete v dveh taborih, ne? Pametnejši popusti pravi pregovor. Kdo bo pametnejši v tej zgodbi? Mi plešemo prvi. Dobro, hvala lepa.